simbioza pomeni, da so aktivna, mi imamo vsi 3 ego stanja. Ne? Imamo ego stanje starša, ego stanje odraslega in ego stanje otroka. In simbioza pomeni, da so aktivna 3 ego stanja, kar pomeni, da mama se odreče ego stanju otroka, ker otrok starša in odraslega nima razvidga. Ne? Se pravi, in zato tudi rečemo, ne, mi dva sva eno. Ne? En najbolj pomembnih varovalnih dejavnikov, da do tega ne pride, do te dinamike, je, da imata, se pravi, moški in ženska ali pa mož pa žena, da imata zelo dober odnos. In s tem ustvarita neko tako neko tako območje, v katero se otrok ne more zriniti. Če gledamo mi generacije nazaj, ne, kako smo bili navajeni, kaj se spodob, vsako nedeljo prideti na govejo juho in tisto meso, potem in tam krompir, ne, in staršev ne smeš zapustiti. Ne, in to je neko sporočilo, ki ga mi vlečemo sabo skozi generacije. In v bistvu šele zadnje generacije zdaj nekako dobivajo več te svobode, da si lahko vzamejo majčkeno več distance, ne, in da razumejo, da pravzaprav imajo vso pravico živeti svoje življenje in se odseliti na svoje in živeti tako, kot njim paše. Ne. Govorijo pa o tem, da če mama ali oče v čustvenem smislu, če govorijo zdaj o enostarševski družini, če v čustvenem smislu ne poskrbita zase pri odraslih ljudeh, je velika verjetnost, da bo to vlogo poskušal prevzeti otrok sam, tudi če ga mi ne prosimo za to. Izziv je pravzaprav v tem, ne, kako, če govorimo zdaj o tej dinamiki inverzne simbioze ali pa čustvenega incesta, prej sem že omenil na začetku, da gre za nezavedne vzorce. Ne. Se pravi, to ni nekaj, kar imamo mi skozi sliko pred sabo in bi rekli, na tole moram biti pozoren. In lahko se zgodi, da mi preživimo celo življenje in tega nimamo ozaveščenega. Zdaj, v čem je pa težava? Težava je pa v tem, da bo to vedno sililo v zavest. Se pravi, neozaveščeni vzorci, Jung bi recimo temu rekel senca naša, ne, bo vedno rinila v zavest in bo po principu recimo acting out, a mi bomo to nekako izživeli. Ne bo nam jasno zakaj, ne bo nam jasno kaj se dogaja, ne. Ne smemo zanemariti, da mi vsi imamo introjekte, se pravi ponotranjene svoje starše, ki jih imamo v psihi. In konflikt v bistvu ni nujno, da se dogaja z mamo, z realno gospodom zunaj, ki je mogoče stara 80-90 let, ne? Ampak se dogaja v lastni psihi. Pozdravljeni, dragi gledalci, v novem AIQ podcastu. To pot lahko rečemo, da je nadaljevalni podcasta, ki sva ga z gostom Petrom Topičem posnela že lani na temo čustvenega incesta. Tako da ga ponovno pozdravljam v studiu. Dobar dan. In na kratko povem pač nekaj o njem, za tiste, ki še niste prvega podcasta videli. Vsekakor vas pa pozivam, da boste bolj razumeli to, kar bova govorila v tem podcastu, da si pogledate pred tem podcastom tudi, ali pa vsaj kmalu po tem podcastu tudi prvega, da bo bolj razumljivo in jasno. Peter Topič, strokovnjak za nekemične odvisnosti iz Ljubljane. Spoznal sem ga ki je imel leta 2014 v Brežicah v knjižnici predstavitev knjige Po tihem zapeljani. Takrat v bistvu tudi sam prvič slišal za to področje čustvenega incesta in se na srečo zelo hitro najdel v tem, da sem bil tudi sam v njem svojo mamo in v bistvu mi je močno odprl oči za to, da je tako stanje ali pa tak neprimeren, nezdrav, neučinkovit odnos s staršem, med otrokom in staršem glavni vir sil ali pa vplivov, ki osebo vodijo v zasvojenost. In bova tudi danes se predvsem spustila v to področje zasvojenosti oziroma povezave med nezdravim odnosom med otrokom in staršem in vplivom tega odnosa na kasnejše zasvojenosti ali pa težave z zasvojenostmi najstnika ali pa odraslega otroka, odrasle osebe. Tako da še enkrat lepo pozdravljen in hvala, da si se odzval, da nadaljujeva pogovor o tej, po moje, zelo pomembni temi, s katero se AIQ v bistvu konstantno ukvarja in poskuša z
z IQ vajam, pa z dvigom čustvene zrelosti ljudem, ki so bili v odnosu, v čustvenem incestu starši ali pa s kar drugo odraslo osebo pomagati, da dobijo nazaj občutek, kdo so in da povečajo vpliv telesa na zavest, ter s tem počasi zmanjšajo negativen vpliv čustvenega incesta na svoje življenje. Ja, hvala. Hvala za povabilo. Prosim. Zdaj, če začneva kar pri temu, kaj pravzaprav čustveni incest je, mogoče sam obnova da tistim, ki niso gledali te prvega podcasta, zdaj v bistvu govorimo o inverzni simbiozi. Strokoven termin bi bil inverzna simbioza. Zdaj, kaj je simbioza, mogoče samo en tak okvir, ker ta termin se v glavnem uporablja v biologiji, kjer sta dva organizma v nekem odnosu, od katerega oba dva nekaj imata. Pozitivno pravzaprav izid je pozitiven za oba. Medtem ko se v psihologiji beseda simbioza bolj uporablja za odnos mama-otrok in to v zelo zgodnem otroštvu. Različne oblike simbioze, zdaj ne bi prošel v podrobnosti, ampak če bi zdaj to poskušal osvetliti recimo z področja ali pa z vidika transakcijske analize, jaz sem transakcijski analitik, kjer je simbioza pomeni, da so aktivna, mi imamo vsi tri ego stanja. Imamo ego stanje starša, ego stanje odraslega in ego stanje otroka. In simbioza pomeni, da so aktivna tri ego stanja, kar pomeni, da mama se odreče ego stanju otroka, ker otrok starša in odraslega nima razvidga. Se pravi, in zato tudi rečemo, mi dva sva eno z otrokom, ker otrok praktično brez mame ne preživi. In ta simbioza je zelo smiselna. Seveda pa za omejen čas. In inverzna simbioza pomeni zdaj, da starš pravzaprav ne razreš te primarne simbioze, na nek način ostane v odnosu z otrokom, ampak v nezdravem smislu. In pomeni, da otrok prevzame to odgovornost za starša v čustvenem smislu. In to je slabo za oba. Zdaj, tako, če gledamo bolj pogovorno, do česa v resnici pride. To pomeni, da zdaj otrok skrbi v čustvenem smislu za starša in ne obratno, ne starš za otroka, tako kot bi morali biti. In pride do neke take psihološke poroke, kjer lahko postane recimo sin nadomesten partner mami. Lahko je to tudi hči. Lahko hči postane nadomestna partnerka očetu. Tukaj so v bistvu ženske v slabšem položaju, zato ker se lahko znajdejo v takem odnosu z obema staršema, kar je za fante oziroma za moške redkeje. In tudi moški so redkeje v takem odnosu z očetom. Ni pa nemogoče. So pa ti primeri redkejši. Najpogostejši. Če mama recimo odide iz zveze, pa sta pa sama dva. Ali pa če lahko ima mama neko težavo v duševnem zdravju, karkoli, čeprav bolj pogosto bo verjetno to v primeru, kjer mame ni. Ker če ima mama težave, kakšne bodi si v duševnem zdravju, bodi si drugače v zdravju, bo otrok še vedno poskušal poskrbeti za njo. Je še vedno tam. Tako da to opisuje knjiga, ki si jo že omenil, Potihem zapeljani, to je bila prva knjiga, ki je bila tudi v Sloveniji prevedena na to temo. Druga knjiga, ki je to zelo podrobno opisuje in sicer naslavlja prav odnos mama-sin, je Poročen z mamo. Čeprav to knjigo lahko bere vsak, in je uporabna tudi za ženske, se si lahko samo prevedejo odnos z mamo ali pa z očetom, dinamika je pravzaprav ista. Tisto, kar pa je drugače, je pa recimo rana, ki jo ti ljudje imajo potem na seksualnem področju. Zato, ker dokler, če gre za nasproten spol, je vseeno malo drugačne. Če gre za isti spol, so te težave prvič se kažejo drugače, drugič pa je vseeno mogoče malo lažje iz tega izstopati ali pa malo več distance narediti, če je odnos mama-hči in imajo mogoče manjše težave potem z identiteto. Ker se rabijo v bistvu samo dovolj distancirati od mame, pa so že ženske. Pri fantih, pri moških je pa drugače. Če se mi samo dovolj distanciramo od mame, še ne pomeni, da smo postali moški, ampak smo nekaj, kar ni ženska. Ni pa nujno, da je to
da imamo nek dober zgled, nek dober model, ki nam pomaga pravzaprav to identiteto zgraditi, po drugi strani nas pa ovira to, da smo še vedno vezani na, recimo v tem primeru, zdaj stereotipno govorim, da je fant še vedno vezan do te mere na mamo, da pravzaprav svoje lastne identitete niti ne more zgraditi, ker je nagnjen oziroma na nek način, če rečeva, pretirano celo sprogramiran, zato da vedno zadovoljuje potrebe in želje drugih ljudi. In takrat je običajno zadnji na seznamu stvari, ki so za narediti in velikrat ne pride na vrsto in je zaradi tega tudi tak človek lahko poln jeze, besa, ki ga pravzaprav ne razume. Ker te stvari, nemočen je. Te stvari ostanejo v glavnem v nezavednem. Ni zdaj to, da se tak človek zavestno zaveda, jaz sem imel pa nezdrav odnos s svojimi starši, zdaj moram s tem nekaj narediti. Večinoma pride do tega, da mi svoje primarne družine idealiziramo. In jih tudi branimo in zagovarjamo, in tudi zato, ker nimamo s čim primerjati, kot otroci. In moramo nekaj narediti s tem, kar je neprijetno boleče, zato da se nam to zdi smiselno. Druga težava, ki pa se pojavi, je pa to, da je otrok zelo egocentričen, kar pomeni, da bo vse razloge za te težave, ki so v primarni družini, običajno pripisal sebi. In to težavo potem samo še stopnjuje. Skratka, pride do neke druge možnosti, do neke psihološke poroke, ki potem pa zelo zaplete življenje tazga moškega ali pa ta ženske, ker povzroči precej velike težave v partnerskih odnosih. Zato, ker dokler je ta vez z mamo še vedno tako intenzivna, pravzaprav ni prostora za nek resen odnos s partnerko ali pa z ženo. Pri delu opazim sploh ta problem odrinjenega moža ali pa moškega v družini, sprav ženska moškega da na stranski tir, oziroma naredi do njega ali pa do očeta otroka naredi en tak recimo zid, da je tam, ni pa zraven. Par mesecev nazaj smo šli na kosilo v eno restauracijo tukaj, smo gostišče, pa je za sosedno mizo so sedeli oče, mati pa hčer. Hčer je stara tam 16 let, nekaj takega. In dejansko so naročili dve jedi, se pravi 2 krožnika, enega je dobil oče, druga je dobila hčer, in pa je mama jedla iz hčerkenega krožnika. In pol, ko je hčerki zmanjkalo hrane, je pa iz očetovega krožnika dajala hrano na hčerkin krožnik in jela naprej z njo. In si prav videl, kako je on dejansko, da sta ona dve, tako kot si rekel, eno, v simbiozi. On je pa v bistvu zraven pomožni delavec ali pa nekaj takega. In pol se videl na telesu hčerke, koliko je v nemočni, ker se dejansko ne more postaviti mejo med njo pa med mamo. To je zelo zanimivo, zaradi tega, ker recimo en najbolj pomembnih varovalnih dejavnikov, da do tega ne pride, do te dinamike, je, da imata, se pravi moški in ženska ali pa mož pa žena, da imata zelo dober odnos. In s tem ustvarita neko tako opno, neko tako območje, v katero se otrok ne more zriniti. Zdaj, kje najpogosteje prihaja do take dinamike? Recimo, to so neki nepovezani odnosi, kjer so ljudje, imajo take ali drugačne težave, bodi si v duševnem zdravju, lahko so zasvojeni. Recimo alkoholične družine, če zdaj gledava primer Slovenije, alkoholične družine so leglo tega. In do česa tam ponavadi pride? Niti ne pride do te dinamike, ki si jo ti zdaj opisal, ampak se lahko celo zgodi to, da oče porine sina mame in reče, klega imaš, z njim se ukvari, mene pa pusti primer, da bom pil. Skratka, in to je v bistvu zelo slabo, ker tako oče potem otroka ne zaščiti. In zdaj ne govoriva o tem, mogoče je pa vseeno pomembno poudariti, da midva ne govoriva o slabih mamah. Ampak govoriva o tem, da do te dinamike lahko pride popolnoma nehote. Seveda, prihaja v redkih primerih do te dinamike tudi takrat, ko so mame recimo ekstremno narcistične, in pravzaprav je otrok samo podaljšek njene osebnosti in ga niti ne doživlja kot ločeno osebo, ampak to govoriva zdaj o ekstremih, in o redkejših primerih.
Večkrat pride do tega, kot sem rekel, v neki alkoholični družini, ali pa recimo, če vzamemo en primer, kjer ni nihče naredil nič narobe. Ne? Recimo, da mama zboli za poporodno depresijo, ali pa da ima neke težave v duševnem zdravju, ki so se pojavile, ne vem, enkrat potem, ko se je otrok rodil. Kaj je naravna tendenca, kaj bo otrok poskušal? Poskušal bo narediti to, da bo mama zadovoljna, da bo nasmejana, ker drugače bo odgovorna za to pripisal sebi. In lahko pride do tega, da kljub temu, da mama ni naredila nič narobe, da tudi oče ni nič naredil narobe, da bo otrok prišel do zaključka, ker jaz moram zdaj za mamo poskrbeti in jaz sem odgovoren za to. In na ta način pride do neke dinamike, ki je nezdrava. Seveda je v tem primeru bi bila vloga očeta zelo pomembna, da on lahko tega otroka vseeno dovolj odmakne od te dinamike, ne, in nekako zanj ga poskrbi in postavi te meje, in on poskrbi za mamo. Ne. Mora biti dovolj čustveno zrel za kaj takega. Ja, seveda. Ponovadi se ustavne. Nažalost se velika tukaj zatakne, ne, ker tudi, če se postavimo zdaj v vlogo enega takega očeta, vse stvari niso enostavne. Ne. Ampak tisto, kar se mi zdi pomemben prikazati ljudem, je, da razumejo, da tega lahko pride tudi takrat, ko se mi zelo trudimo narediti vse prav, ker večina ljudi pa je dobronamernih, ne, in hoče za svoje otroke najboljš. In druga stvar, ki je vredno pogledati, je, če gledamo mi generacije nazaj, ne, kako smo bili navajeni, kaj se spodob vsako nedeljo prideti na govejo juho in tisto meso potem in tam krompir, ne, in staršev ne smeš zapustiti, ne, in to je neko sporočilo, ki ga mi vlečemo sabo skozi generacije. In v bistvu šele zadnje generacije zdaj nekako dobivajo več te svobode, da si lahko vzamejo majčkeno več distance, ne, in da razumejo, da pravzaprav imajo vso pravico živeti svoje življenje in se odseliti na svoje in živeti tako, kot njim paše. Ne. Ker zdaj pred kratkim sem bral ene knjigi, ne, kjer je avtor rekel, če se spomnimo samo recimo 2 generaciji nazaj, on je Američan, ne, je rekel, jaz se spomnim, kaj so moji starši meni govorili, ko je šel po drugi strani ceste nekdo, ki je ločen. Praktično so ga obravnavali kot kriminalca. Ne, se pravi, je prekršil vsa pravila, ki so takrat v družbi veljala. In zdaj, če se mi vseh teh pravil držimo, tako nekritično, potem se lahko znajdemo tudi v kakšnih večjih težavah. Ne. Ja, takrat je bila pa tudi ta institucija zakona še toliko bolj pomembna, ker je sploh ženskam nudila eno od redkih možnosti, da so preživele, ne, z otrokom. In je bilo tudi, družba sama je spoznala skozi napake, da če ni take neke zunanjega pritiska na moškega pa žensko, da morata biti skupaj, ne, da pol te stabilnosti ni. Ne, in pol otrok v takih razmerah, ko so včasih vladale, ko je bilo pomanjkanje hrane in energije in varnosti in urejenosti, takšno, da ženska, če bi ostala sama z otrokom, je bila verjetnost, da bo otrok lahko doživel neko primerno starost, da bo sam imel otroke, izjemno majhna, in taka družba je pol propadala. Ne. In so mogli nekaj pogruntati, kako povečati verjetnost preživetja otrok. Seveda niso pa to gledali, kakve bi pa čustvene rane otrok, če bojo starši šli v partnerski odnos, nepripravljeni na partnerski odnos, ali pa, če gledamo recimo dogovorjene poroke, kjer so drugi odločali, s kom boš ti živel. Ne. Ja. In tam je bila možnost, da pride do nekvalitetnega partnerskega odnosa, ki seveda potem ne omogoča tudi primeren starševski odnos, izjemno velika. Sam je bila na drugi strani nevarnost, da bi vsi umrli, ne, pa da ne bi bilo potomcev, ker bi pa zaključili lahko celo družino ali pa narod, toliko večje, da so pač vzeli manj slabo rešitev. Ne. Zdaj smo pa prišli v situacijo, da imamo toliko visoko tehnološko urejeno okolje, da lahko tudi ženska sama z otrokom preživi brez posebnih težav, ne, ker se tudi vidi, da je vedno več enostarševskih družin. Ne. Sam je pa problem, da pa vpliv očeta, ne, ali pa tudi, če mama gre, ker se tudi vedno bolj pogosto dogaja, pa oče ostane z otrokom, se pa pol pozna, ker tudi statistično so raziskave pa statistike izjemno jasne, da če otrok iz enostarševske družine, da ima veliko slabše obete za uspešno ali pa zdravo prihodnost brez zasvojenosti, kot pa če je iz dvostarševske. Ne, seveda ne pa za vsako ceno.
Ja, tukaj je problem, ne za vsako ceno, ne, ker včasih ljudje iz takih ali pa drugačnih razlogov vztrajajo v odnosih dlje, kot je za kogarkoli dobro. In tak pogostih izgovorov, zaradi otrok. Ja. Jaz mislim, da je kar vredno dobro pretehtati, zdaj, ali bodo otroci res imeli veliko tega, če ostaneta dva skupaj, pa imata nek hladen odnos, kjer drugega prezirata, ali je bolj smiselno takrat, seveda, tako kot si zdaj omenil, če je neka ekonomska podlaga za to, da človek lahko gre na svoje, kar je danes precej lažje, kljub temu, da še vedno živimo v patriarhalni družbi, in tudi izobrazba je precej bolj dostopna, kot je bilo to v preteklosti ali pa v nekih drugih družbah, danes, kot še vedno vidimo, da je to ženskam kar oteženo ali pa onemogočeno. Se pravi, priložnosti je veliko več. Ampak to, kar sem hotel še poudariti, je, da je vseeno treba biti zelo previden, kako odnos funkcionira, zdaj sploh, če je enostarševska družina, kako ta odnos funkcionira zdaj z otrokom. Jaz mislim, da ni treba zdaj, da tisti, ki so v enostarševskih družinah, da jih skrbi, a bo zdaj tukaj prišlo do neke te dinamike, ki jo mi danes opisujeva, ker ne govoriva o tem. Govoriva pa o tem, da če mama ali oče v čustvenem smislu, če govoriva zdaj o enostarševski družini, če v čustvenem smislu ne poskrbita zase pri odraslih ljudeh, je velika verjetnost, da bo to vlogo poskušal prevzeti otrok sam, tudi če ga mi ne prosimo za to. Ja, instinktivno. Recimo, ko so pri tej temi, bi tudi ljudem ali pa gledalcem priporočil to tematiko dobro obravnava Alice Miller v svojih knjigah o dramah, ki jih otrok preživlja. Sicer, kakor vem, zdaj niso dosegljive, razen v knjižnicah, sem pa kontaktiral več založb za ponatis teh knjig, mislim, da zadnja je bila narejena 2016, pa sem dobil zdaj odgovor pred parimi tedni, da bo založba Čiara, da so šli v odkup pravic prevode, pa bojo izdali v bistvu v naslednjem letu, mislim, 2 ali 3 njene knjige. Tam zelo tako na tak poljuden, jasen in razumljiv način razloži, kako otrok v bistvu instinktivno začuti, kaj starši potrebujejo in prevzame vlogo, ki je v družini v deficitu, da pomaga ohraniti partnerski odnos med staršema, zato ker je otroku instinktivno čuti, da je bolj varen, če ima 2 starša, kot če ima samo enega. Ker je spet logično, glede na preteklost, ki še ni tako dolg za nami, 100 let, ker je bilo to dejstvo, danes ni. In tudi ta potreba potem, da so odrasli danes drugače informirani, pa da razumejo stvari in da delujejo po drugačnih principih kot njihovi dedki pa babice zaradi te dejstev spremenjenega okolja življenja, je vsaj pravi kujo, pa verjetno pri tebi isto nujno, zato, ker če delujemo po podzavestnih vzorcih, ki so funkcionirali 100 let nazaj, v današnjem okolju ni to učinkovito in pol otroci trpijo. Ja, zdaj, pa starši tudi, jasno. Izziv je pravzaprav v tem, kako, če govorimo zdaj o tej dinamiki inverzne simbioze ali pa čustvenega incesta, prej sem že omenil na začetku, da gre za nezavedne vzorce. Se pravi, to ni nekaj, kar imamo mi skozi sliko pred sabo in bi rekli, na tole moram biti pozoren. In lahko se zgodi, da mi preživimo celo življenje in tega nimamo ozaveščenega. Zdaj, v čem je pa težava? Težava je pa v tem, da bo to vedno sililo v zavest. Se pravi, neozaveščeni vzorci, Jung bi recimo temu rekel senca naša, bo vedno rinila v zavest in bo po principu recimo acting out, mi bomo to nekako izživeli. Ne bo nam jasno zakaj, ne bo nam jasno kaj se dogaja, ampak temu se ne da izogniti. Se pravi, je zelo pomembno, da mi s pomočjo ali pa brez nje, nam uspe, nekako zavestimo, kaj pravzaprav je tisto, kar nas sil v določena vedenja. Meni se zdi zelo pomembno samega sebe poznati.
Ne? In zakaj reagiram tako? Zakaj se vedem tako, kot se vedem? Zakaj pravzaprav, zdaj se bližajo prazniki, ne? Verjetno, ko bo ta oddaja zunaj, bojo prazniki že za nami, ne? Ampak 2-3 tedne bo prazniki se začeli. To je emocionalno zelo obremenjen čas. In potem se ljudje sprašujejo, zakaj. Celo leto sem si želel, da se dobimo, mi cela družina, starši, in evo, po 3 minutah sem eksplodiral tako, kot sem ne vem kdaj že, in sem rekel stvari mami, za katere mi je potem žal, ali pa sem celo zdržal na tem druženju, ampak ko smo se povsedli v avto, sem pa eksplodiral in je... Na nekoga druga, ne? Se pravi, prej sem že omenil, da ljudje, ki so odraščali v taki dinamiki, da ne rečem ravno zdaj, da so žrtve čustvenega incesta, ne, se pravzaprav ne zavedajo potlačene jeze, ki jo imajo. In lahko tako izgleda, tudi tako, da so jezni na vse ženske okrog sebe, pa v resnici niso jezni na vse ženske, ampak so pravzaprav jezni na mamo. Ne, in na tisto, kar se je v otroštvu dogajalo. Projicirajo pa to svojo jezo potem seveda na projekcijska platna, ki so jim takrat najbližji. In to običajno je to nekdo... Pa najmanj nevarno, ne? Ali pa najmanj ogrožajo, se pravi, nosijo najmanj potencijala, da bi nas zapustili. Ne? Običajno se počutimo kar varno partnerju in potem mu rečemo tudi stvari, ki niso primerne. Ne? Bolj mami ali pa očeta. Ja, ampak je to, recimo, kar je fascinantno, jaz pri svojem delu uporabljam tudi tehniko 2 stolov, se reče, ne? Kjer postavimo, včasih pustimo prazen stol in jaz rečem človeku, ok, dajte na tale prazen stol, dajte posedeti mamo. Ne? Kam bi postavili ta stol v tem prostoru, da se počutite še udobno? Ne? Velikrat rečejo ljudje, vi imate premajhno pisarno za tole, ne? Ker jih, kljub temu, da tam ni nikogar, ne smemo zanemariti, da mi vsi imamo introjekte, se pravi ponotranjene svoje starše, ki jih imamo v psihi. In konflikt v bistvu ni nujno, da se dogaja z mamo, z realno gospodom zunaj, ki je mogoče stara 80-90 let, ne? Ampak se dogaja v lastni psihi. Ne? In če tega ne ozavestimo, in če ne vemo, kaj je tisto, kar nas tako tare, potem bomo to projicirali okrog sebe in se nam bo zdelo, da smo upravičeni do tega, da smo jezni na ženo, na partnerko, da dela nekaj grozno narobe, da od nas ne vem, kaj pričakuje. V bistvu je začetek mogoče že tukaj, da tak človek uspe ločiti, ok, a imam jaz zdaj ob sebi res žensko, ki je pretirano zahtevna, ki pričakuje nerealne stvari od mene, ali imam jaz ob sebi samo žensko, ki pričakuje, da se bom jaz odraslo vedel. Ja. Kar se pa nekdo v čustvenem incestu ne more tako. Zelo težko, ker ima prepoved na odraščanje. Hvala, ker si to omenil, tisto, kar naredi ta dinamika, je, tak človek ima prepoved odrasti. Ker če boš odrastel, je tveganje, da me boš zapustil. Tega pa ne bom prenesla. Ja. Iz takih ali drugačnih razlogov. Ker Rajko to imamo skozi zakon časa. Zakon časa je tak, da pač na vsako živo bitje čas vpliva, tako da teče. Ne? Začne se s početjem, konča se s smrtjo. In zakon časa vpliva na to, da greš skozi določene faze razvoja, ne? Kot je, da si dojenček, pa si otrok, pa si najstnik, pa si mlad odrasel, pa si zrel odrasel in tako naprej. In po zakonu časa je starševski odnos tak, da je najmočnejši ob rojstvu, pa začne upadati in tam nekje pri 17. do 20. letu gre na tisto nižjo raven in potem ostane tak v povprečju do konca. Ne? In ima dinamiko, se pravi, upadanja. Ne? Partnerski odnos smo pa glih obratno, se pa začne šele tam nekje pri 15. 16. letu, pa počas gre gor in če je vse v redu, imaš partnerski odnos vsako leto majčkeno močnejši, majčkeno bolj stabilen, majčkeno bolj povezan in je najmočnejši ob smrti enega od partnerjev. To je idealno. Ne? In zdaj, ko pri čustvenem incestu pride do zamenjave vlog, ne, in otrok gre iz starševskega v partnerski odnos, ne, pa začne kršiti zakon časa, ker starševski odnos bi mogel biti z leti vedno slabši, ne, tako kot si rekel, starš pa noče, da se partnerski odnos slabša, torej se oba pomešata. In pol je vpliv starša, da otrok ne odraste, ne, saj in pol običajno imajo zelo velike probleme
take osebe, ki so bile v čustvenem incestu, da imajo močno razvitega notranjega otroka, čeprav so na zunaj lahko pač fizično odrasle osebe. In pa so noter premehki, ki je ta otrok občutljiv, ranljiv, nestabilen, neodrasel. In pa morajo zaradi notranje mehkobe na zunaj narediti pretirano trd ovoj, oklep. Pa niso dojemljivi za čustva, pa ne čutijo, niso empatični in podobno. Ne? Dobimo to narcisoidnost in podobno. Ne? Zdaj, recimo, če gledamo z vidika transakcijske analize, bi rekli lahko, da ta ego stanje otroka, ne? Se pravi ta tret krogac, ki to se riše s krogci, da imamo starša, odraslega otroka, ta otrok ima pravzaprav več pojavnih oblik, ne? In bi ga lahko tako v grobem delili na spontanga. To je tisto, kar vidimo, recimo, ko gremo v vrtec, pa vidimo otroka, ki se igra v peskovniku, ne? Ali pa odrasle ljudi, recimo, ko si prvoščijo spet malo, zdaj recimo bo zima, sneg, pa ki grejo sankat, pa so igrivi, spontani, ne glede na to, koliko so stari. In imamo otroka in del te psihe otroške, ki se razvije skozi socializacijo, in to je adaptiran otrok. In zdaj, če je otrok preveč adaptiran, ne? Ima pa dve možnosti, ne, če se adaptira. Eno je, ali gre v neko konformnost, ne, se pravi, se prilagodi tistmu, kar se od njega pričakuje, ali pa gre v neko uporniško držo, kjer misli, da je svoboden, ne, da je on spontan takrat, ko se upira staršem in avtoritetam, ampak to ni svoboda. Ne. Ti delaš sam nekaj, kar kontra od tistega, kar drugi od tebe pričakujejo. To nima veze s svobodo. Ne. Ja. Lahko imaš srečo, pa je, ne, ampak mislim, da je to zelo redko. Ne. Se pravi, zdaj vprašanje je, koliko je ta konformen otrok, v tem, kar si ti rekel, notranji otrok, koliko je v bistvu izražen. Ne? In pri ljudeh, ki so odraščali na ta način, je v bistvu zelo poudarjen. Zakaj? Zato, ker je zelo malo prostora za to svobodo, spontanost, igrivost, ranljivost, in se ljudje potem obračajo in vedejo tako, da poskušajo vse druge zadovoljiti, da bom dovolj dober, da bom priden, da bom ustregel, da ne bo, ker ena od dinamik, ki je pogosto spregledana, recimo pri tem fenomenu, je strah teh ljudi po povračilnih ukrepih z druge strani. Zdaj, zakaj? Zakaj bi bilo mene, recimo, pri moji starosti strah tega, kako se bo moja mama odzvala? Nobene logike ni, vsaj na zunaj ni vidne. Ne? Ampak, če pa pogledava, da sem jaz, recimo, bil star 6 let, in je moja mama imela možnost reči, če ne boš priden, ne, bom pa jaz šla. Ali pa se ni pogovarjala s tabo 3 dni, ali pa ignoranca, recimo, v psihi 6-letnega otroka to predstavlja resno grožnjo. In če zdaj od 6. do 16. ali pa do 18. leta tako odraščaš, ne, s takimi sporočili, potem to lahko ostane zapisano v psihi tudi tako, da se tudi v odraslosti, seveda, če starši, zdaj mama recimo v tem primeru, ki sem navedel hipotetičen primer, ne, če bi mama tako vedenje ponavljala, ne, potem bo otrok zelo težko odšel na svoje. Recimo, če mu bo mama sporočala, joj, kaj bom jaz brez tebe, takrat, recimo, banalen primer, otrok se hoče iti igrati z vrstniki, ali pa še hujš, ne, si je najdel eno punco, s katero se bo igral ali pa družil. Da takrat mama reče, joj, kaj bo šel ven, lej, pa takle slab vreme je, pa se boš umazal, pa se boš kje udaril, ne. Bo traj tukaj doma, pa vam midva klele dala kakšen dober film, pa ga vas skupaj je pogledala in otrok bo pravzaprav, mu bo fino, ne, ker je rad z mamo, ker jo ima res rad, po drugi strani bo pa jezen, zakaj jaz ne morem zdaj s svojimi vrstniki iti in delati tisto, kar delajo vsi drugi. In ta jeza se bo počas, če se to zdaj, če govoriva o vzorcu, se bo samo kopičila. In ne bo vedel, kaj z njo. Dobimo Fausta, ne? Ja. Fausta imava omenjenega v eni drugi knjigi, ki jo bo mogoče poznaj naslovila. Ja, je primer, knjiga ima naslov The Middle Passage, ne, in govori o tako imenovani krizi srednjih let. Ne. Zdaj v Sloveniji bo izšel prevod, jaz mislim, da v 3 tednih bi moral biti na knjižnih policah. Ja, avtor je Hollis, jungovski psihoanalitik, in tudi naslov knjige bo Kriza srednjih let, ker smo poskušali najti neko prispodobo, ker The Middle Passage, ne, to ni zdaj strokovni termin, ne, ampak če mi rečemo v slovenščini nek prehod, ne opisuje, pa ne zaobjame prave dinamike, ki se pravzaprav v srednjih letih dogaja. In je knjiga fantastična z tega vidika, ker pravzaprav uporablja zelo veliko literarnih primerov
kaj se pravzaprav v tem obdobju. In na nek način naslavlja tudi to temo, o kateri mi dva danes govoriva, se pravi o odnosu otrok-starš, ne, in zakaj je tako pomemben in kaj pravzaprav sploh pomeni, da mora otrok odrasti. Ne. Ker mi si predstavljamo, da smo odrasli takrat, ko dobimo malo sivih, zdaj pretiravam, ne, ampak če imaš sive lase, mi dva so zelo odraslo, kar pa v psihološkem smislu sploh ni nujno. Ne. V resnici sva lahko tudi zelo neodrasla. Ne. Zdaj, mi enačimo odraslost s čim? S tem, da se odselimo od doma, ustvarimo družino, zaslužimo veliko denarja, imamo svoj avto, ne? Zdaj sem pa jaz odrasel. Ne? To še tudi približno ne pomeni, da smo mi odrasli, ker kaj je odraslost? Odraslost pomeni, da se mi osvobodimo, se pravi, pričakovanj, ki smo jih ponotranili od staršev, kaj mora iz nas v življenju biti, kaj moramo delati. Pričakovanj, ki jih je imela družba do nas, pričakovanj, ki so jih imele inštitucije do nas. In to se zgodi v srednjih letih, do česa takrat pride, ker kriza v srednjih let ima recimo v Sloveniji slabšalen pomen. Ja. To je malo žaljivo izpade. V resnici je to en zelo pozitiven proces, ker se iz psihe, iz nezavednega začne oglašati del, ki nujno, Jung je temu rekel sebstvo, nekaj, kar nas presega, ki nujno kliče po tem, da mi živimo in maha zastavca, daj ti živeti svoje življenje tako, kot ti je namenjeno. Ne? In to je kar zahtevno, ko si prepričan, recimo, da si pa zelo uspešen in odrasel v življenju, pa ugotoviš, da se ene stvari pa vse niso čistko, kot si jih jaz želim. Ne? In je to lahko zelo boleče. Se pravi, kriza srednjih let, pozitivna stvar, nagovarja nas pa k temu, da se mi nekako razrešimo ta odnos, ki ga imamo starši, da razumemo, da so to odrasli ljudje, ki imajo svojo zgodovino, smo ponotranjili določena sporočila njihova, Jung je temu rekel kompleksi, mi rečemo introjekti v transakcijski analizi. Se pravi, imamo neka sporočila in prepričanja, ki pa jih običajno ne prevrednotimo velikrat. Zaradi tega, zakaj? Ker jih jemljamo tako kot dogme. Mama je rekla, da takole mora biti in tako bo. Vpliv nezavednega. Vpliv nezavednega. In se pravi, zdaj odraslost pomeni, da mi ta vpliv vsaj razrahljamo. Zato, da mi živimo svoje življenje tako, kot v resnici mislimo, da je za nas dobro. Ne govoriva zdaj, da greva v tisto otroški del in da je vse samo po naše in zanemarimo vse odgovornosti, ki jih mi imamo do drugih ljudi, do družbe, ampak da nismo na nek način na avtomatskem pilotu. In ta prava odraslost je pravzaprav nekaj, kar se zgodi v tej krizi srednjih let, če človek ni tega naredil že prej. Oziroma, da avtopilot, ko imaš možnost, reprogramiraš, da te pelje v bolj pravo smer kot tvoja starša, recimo. Ja. Ker zdaj starši, tako sem prej rekel, večina staršev je dobro namernih in poskušajo in ene stvari so jim zelo pomembne zaradi tega, ker so na osnovi tega tudi preživeli. Včasih je šlo za dobesedno, če gledava zdaj 2 generaciji nazaj, so ljudje, ki so preživeli vojno in je bilo treba preživeti. Drugo okolje, ja. Popolnoma drugo. In je bilo recimo, če bi jaz zdaj upošteval priporočila moje babice, bi imel v špajzi, se pravi v shrambi, bi imel kaj? Vsaj eno kanto masti, imel bi moko, imel bi sladkor in tega se ne sme dotikati. Zakaj ne? Zdaj bi mogel dodati toaletni papir. Smo videli, to je kriza, najbolj gre toaletni papir. Med vojno so bile druge stvari pomembne. Hočem povedati kaj, če bi jaz zdaj pustil vsa ta prepričanja skozi generacije, da so se prenašala in bi jim še vedno verjel in jih vzel za neko dogmo, bi imel stvari, ki so nesmiselne, ker mi vemo, da je tam najbližja trgovina, ima vse to in nismo v vojni. Sprememba vedenja in okolja. Se pravi, in tako je tudi z drugimi stvarmi. Večina teh sporočil je pozitivnih, težave delajo tiste, ki so negativna. Ja, recimo, primer sem imel, ko je oče preživel težke čase v gozdu med vojno, in pol je za mizo pri kosilu otrok ni hotel jesti vampov, ker bi lahko razumel, da je pač tako. In ta otrokova nespoštljivost do hrane je v njem zaradi njegove težke izkušnje z lakoto, ki so rekel, da so pač jedli tudi podgane, vse, kar je bilo. V njem sprožila izjemno močno čustveno reakcijo, in je dejansko otroka prijel in ga je vrgel iz jedilne mize pol v zraku v dnevno sobo in k sreči padel na sedežno garnituro. In lahko razumeš tega
moškega in njegovo težko izkušnjo. Po drugi strani pa vidiš, da je mogel tudi otrok dobiti ta vzorec tudi v sebe, kot njegov sin, ne? In lahko pričakuje, da ima tudi on pol travmatično izkušnjo vezano na hrano, ne? In je pol on, ker pa ne živi več v okolju druge svetovne vojne, je pa lahko ta podzavestni avtopilot v tem delu gre spreminjati, da ne bo pol on imel pa neko drugo zasvojenost s hrano ali pa da bo recimo otroka na kak drug način traumatiziral iz tega istega izvora. Ne? Ja, očitno gre za projekcije. Ne? Se pravi, ta gospod je projiciral, zdaj mi se zdi pomemben, da klepo udarva, da eno je, da mi dva, ali pa ljudje, da tega gospoda razumejo, kaj se je v njem zgodilo. Drugo pa je, ali se mi s tem strinjamo s takim vedenjem ali ne, ali je družbeno sprejemljivo ali ni. Ne? Tukaj pa mislim, da so stališča zelo jasna. Zato, da ne bi kdo vzel to kot opravičilo. Če imamo mi neko travmatično izkušnjo, seveda je zelo pomembno, da se obdamo z ljudmi, ki nas razumejo. Ampak še vedno smo mi racionalna bitja in moramo prevzeti odgovornost za svoje vedenje. Jaz izhajam iz tega, da vsak otrok lahko vidi rezultate vedenja in življenja svojih staršev, bolj ocenjuje, kateri njihovi avtopiloti so kateri niso, in pa se iz njihovih izkušenj uči, kaj bi mogel on pri sebi, ko ima še možnost, recimo, ki je mlad, pa ima več časa, pa več energije, pa znanje, ki je zdaj na voljo, kako se to naredi, katere avtopilote bi rabil drugače nastaviti, da ne bo v svoji zreli, recimo v krizi srednjih let, ponavljal njihove napake. Ne? Ker za IQ vidika so pa srednje leta ravno tisto obdobje v življenju, ko začne zavest zgubljati svojo moč, podzavestjo pa začne dobivati. Ne? In pa vedno bolj funkcioniraš če hočeš ali pa nočeš recimo po avtopilotu, in je bolj važen, ali imaš ti ta avtopilot dobro skalibriran, da te pele tam, kam ti hočeš, ne? Ali ne, niti ne veš točno, ali pa misliš, da je avtopilot kakorkoli je skalibriran, boš ti z močjo volje že to uredil, ne? Samo se pa dolgoročno pokaže, da volja bitke dobiva, podzavest pa vojne, ne? V tem kontekstu sem mislil, ne? Da bo ta knjiga, mislim, da zelo koristna, da jaz jo toplo priporočam, ker se popolnoma strinjam, to sva že prej omenila, da je zelo pomembno, da mi sebe poznamo in da ozavestimo tiste stvari, ki so na nas vplivale in nam potencialno kvarijo življenje zdaj. Ne se tiste, ki so pozitivne, tiste, ker imamo mi pozitivnih vrednot ponotranjih, super, saj s tem se ne bo nihče kaj dosti ukvarjal, zato ker to deluje. Problem je tiste, kar ne deluje. Ne. Izziv pa vidim v tem, da običajno tega ne delamo pri 16, 17, 18 letih, zato ker takrat 45. Pridemo večkrat do tega sklepa, jaz pa ne bom tak, kot je bil moj oče ali pa moja mama, in gremo v drugo skrajnost. Kar je pa spet skrajnost. Ne? Mi govorimo zdaj o dveh ekstremih, ne? Ekstremov pa nočemo, čim je se že beseda poveda, je ekstrem. Rabimo nekje vmes, kje kdo najde, zdaj kaj njemu v življenju ustreza. Ja, in pa pride do krize srednjih let, ko vidiš, da si se lahko zaplezal, mislil si, da greš do boljš, ne? Pa šel si stran od tizga, ker nikakor nisi hotel biti, ne? Pa si pa videl, da si šel predaleč, ne? In je glih tako narobe, ali pa ni tako dober, ko bi bilo, in pa te pa to vrže v depresijo, pa razočaranje in dobimo recimo krizo srednjih let. Ne? Če povežemo recimo to zdaj s fenomenom inverzne simbioze, ker kaj se zgodi? Tak, recimo zdaj stereotipno govorim moški, ali pa tak človek, bo poskušal narediti vse tisto, kar so starši od njega pričakovali. In kaj bo zdaj na koncu, ko je kljub temu, da je vse naredil, bo še vedno nezadovoljen, nesrečen bo, še vedno bo jezen, če ima veliko sreče, bo najdel nekaj zadovoljstva vsaj v službi, vse ostalo... Ali pa hobiju, kakem. Ali pa v hobiju, vse ostalo bo pa še vedno frustracija. In velikrat rečejo, mislim, to je prav stereotipno zdaj, pa vidiš tudi v literaturi, da dostkrat, ko ima nek konflikt s partnerko ali pa z ženo, ki reče, pa dobro, pa jaz si pa želim, da sem jaz na prvem mestu v tvojem življenju, ne tvoja mama. Bo rekel, pa dobro, pa kaj sploh hočete od mene? Saj jaz sem naredil vse to, kar ste od mene pričakovali.
tisto, kar ljudje hočejo okoli njega, je to, da je on. Skratka, naša naloga v življenju je, da postanemo najbolj podobni sami sebi. Ne tistmu, kar je mislila družba, kar je mislila mama, kar je mislil ata, kar je mislil kdorkoli, ampak jaz moram postati jaz. In to je za človeka, ki je tako odraščal, ne, v dinamiki, o kateri danes govoriva, je to mission impossible. Zaradi tega, ker je toliko drugih dejavnikov in dražljajev, ki ga ves čas vračajo nazaj, ali pa opomnikov, ki ga vračajo nazaj, da se mora vesti v skladu s tem, kar so drugi od njega pričakovali. In tako, kot sem rekel, nikoli ne pride na vrsto. In zato je frustriran, jezen, omenil si depresijo, ker je zelo pogosta pri teh ljudeh. Ne? In če nekaj ne bodo spremenili, se stvari ne bodo same od sebe izboljšale. Ne? Ja. Ker če hočeš biti pa sam svoj, ne, ali pa podoben samem sebi, moraš biti pa tudi odgovoren do sebe. Ne? Zdaj, če hočeš biti odgovoren do sebe, pa pride pa do težav, če imaš sebi ranjenega otroka ali pa majhnega otroka in si v bistvu narejen iz dveh različnih starosti sebe. Ne? Na zunaj si odrasel, ne? Noter si pa otrok. Ne? In dati pa odgovornost vedenja odrasle osebe na otroka, ne? Na notranjega otroka je pa spet zloraba. Otrokem pa spet dobimo čustven incest, kjer starš vede ali pa ne vede zlorablja otroka, da otrok nadomešča partnerski odnos z odraslo osebo. Ne? Če bi to recimo pogledali zdaj z vidika psihologije, ne, je zelo jasno to, kar jaz srečujem pri svojem delu, da veliko teh ljudi ima velike težave s tem, da znajo biti sočutni do sebe. Se pravi, nimajo enega tazga, tega, če gledamo zdaj starševski del, ne, strukture psihe, nimajo enega tazga negujočega dela do sebe. Znajo biti ekstremno kritični do sebe, negujoči, prizanesljivi pa ne. In to je nekaj, kar se morajo naučiti. Se pravi, enako kot delajo na nek način naven, čeprav naven so lahko zelo prijazni, ne, in so zelo recimo ustrežljivi. Ne, zakaj? Zelo zapeljivi, zelo moški sploh. V tem primeru, zakaj? Zato, ker so se tega naučili ob mami, ne, ki jih je na nek način zapeljala v ta odnos. Oni si niso tega odnosa zbrali. Skratka, tak otrok, fant, punca si tega ne izbereta in ne morata nič narediti za to, da bi to preprečila. Ker ne morata reči, kaj, čak malo, mama, ti si popolnoma nezrela. Oče, ti nimaš nobene energije oziroma nisi sposoben me zaščititi. Jaz se bom preselil v najbližji hotel, vidva pa ita pa na terapijo, pa se zrihtita. To je nemogoče. V 4 letih. Niti nima kognitivnih kapacitet za to in ne more nič narediti, razen da v tem odnosu nekako poskuša preživeti. In eden od možnih preživetvenih mehanizmov so tudi zasvojenosti, ne? Kjer potem tak otrok poskuša najti način, kako regulirati ta svoja čustva, ki v njem je pač vihar. Dobesedno vihar, ne? In kaj zdaj s tem narediti. No, če se zdaj vrneva na tistega otroka, ki namesto da je šel ven, ki je bilo recimo mrzlo, blatno ali pa po maminih definicijah neprimerno okolje in se je odločil, da bo z mamo raje gledal televizijo. Ker smo pa šla na Fausta, iz Fausta smo šla pa pol na krizo srednjih let, ne, da se vrneva na tam, kjer smo zavila iz glavne poti. Kak pol, recimo, če tako vedenje mati ali pa oče kronično ponavlja do otroka, ne, kak je pol verjetnost, koliko se spremeni verjetnost, da bo ta otrok že mogoče v otroštvu ali pa pol v najstništvu razvil v zasvojenosti. Zasvojenost do nečesa. Ja, zdaj tisto, kar bo definitivno razvil, je občutek krivde. Se pravi, vsakič, ko bo poskušal narediti nekaj po svoje, pa ni nujno zdaj, če bo naredil nekaj, česar mama ne odobrava, bo zelo skoraj predvidljivo, da bo čutil krivdo. Ne? Ampak to se lahko stopnjuje do te mere, da bo čutil krivdo, če bo naredil nekaj, kar zgleda na zunaj popolnoma nedolžno. Ne? Ali pa bo v telesu čutil potrebo, da se gre ven družiti z vrstniki, kar je naravno. Ja. In bo mogel to potrebo potlačiti zaradi tega, ker bo mamina potreba, da ne gre ven nadvladala njegovo telesno. Ne. In mama ne rab nič reči. Dovolj je, da dobi dolg obraz, se pravi neverbalna komunikacija, kjer bo ona malo skupaj zlezla, mečkam bo nezadovoljna. Ali pa energijo spremenila. In je jasno, da bo otrok ostal tam in da bo zadovoljeval njene potrebe. Ampak potlačil bo pa kaj?
prvič čustva, ne, se pravi jezo, bes in pa nemoč. In to, če se vleče, je tako, kot si rekel, velika verjetnost, da bo razvil zasvojenost. Jaz zdaj odstotkov nimam, ne, ker je tudi težko reči. Niso tako pravila ali pa opis procesa, ki je tukaj običajen, da si lahko gledalci predstavljajo. Ja, če vzamemo običajen proces, ne, se pravi, če gledava midva zasvojenosti ali pa kompulzivna vedenja, jaz mislim, da več ali manj vsa služijo samo eni stvari. In to je, da mi, če gledamo zdaj najbolj preproste definicije, meni so najbolj preproste stvari najbolj uporabne, pa razumljive na nek način tudi ljudem, je, da mi poskušamo s temi vedenji regulirati svoja čustvena stanja. Se pravi, če sem jaz odraščal v družini, v alkoholični družini, kjer me mama ni znala recimo zaščititi, ne, oče pa bil alkoholik, kaj bom čutil ob tem? Lahko strah, lahko jezo, lahko razočaranje, lahko frustracijo, ampak tega pa ne morem izraziti, sploh če je oče recimo agresiven, ne? Ker je to prenevarno. Ne? Ja. Kaj lahko naredim? Lahko najdem mehanizem, ki mi bo pomagal, da bom jaz ta čustva nekako potlačil. Da ne rečem obvladoval, ker obvladovati se jih po mojem ne da na ta način. Kratkoročno je možno, dolgoročno pa ne, ker mi čustva pravzaprav imajo svojo funkcijo, ne, opozarjajo nas, da nekaj na tem področju treba narediti in zato čutim to, kar čutim. Se pravi, kaj lahko tak otrok naredi? Lahko, zdaj zapil se verjetno ne bo pri 8 letih, zato ker alkohol ni dostopen, droge niso dostopne, kaj pa je dostopno? Dostopna je seksualnost, se pravi, dostopno je sanjarjenje, dostopni so danes pametni telefoni, ne, dostopna je hrana. In ti mehanizmi, če jih mi recimo od 8. do 18. leta uporabljamo kot osnovni način za razreševanje čustvenih stisk, lahko prerastejo v zasvojenost. Se pravi, pri tem pomaga še en drug dejavnik, se pravi genetska ranljivost. Ne? Zdaj, če imaš smolo, genetika približno polovico pripomore k temu, ne? Ampak dajva ostati v glavnem pri vedenju. Se pravi, zelo verjetno bo tak človek najdel nekaj, kar mu bo pomagal obvladovati to, kar se z njim dogaja. Ne? Ker ne bo rekel tistega, kar sem prej rekel. Ustvariti iluzijo, da obvladuje. Vse v bistvu gre za iluzijo, ne? Ampak na nek način pa mora preživeti. Ne? In zato, da preživi in obvladuje ta čustva, mora prvič idealizirati svojo družino oziroma upravičevati na nek način to, kar se dogaja, in po drugi strani potlačati tisto, kar v njemu vre. In zasvojenosti so tukaj zelo prikladne. Zdaj, če gledamo recimo različne definicije zasvojenosti, recimo strokovnjaki z področja travm bodo rekli, ne, da je zasvojenost neustrezen odziv na travmo. Ne. In zdaj, če gledamo to dinamiko, ne, emocionalnega incesta, je definitivno travmatična izkušnja za zelo veliko teh ljudi. Ne glede na to, kako jo oni opisujejo v odraslosti. Zato, ker včasih rabijo leto, sploh moški, ne, ženske mogoče mečkaj hitreje pride do tega. Rabijo leto za to, da sploh razumejo, v čem je problem. Se pravi, z ženo prideta na terapijo in ona se pritožuje, da je še vedno on preveč zlepljen z mamo. Ja. In on tudi približno ne ve, o čem ona govori. In zdaj, ker njemu je ta odnos z mamo normalen in ga ne razume, da nekom ni. Ne? In zakaj je to tako velik problem? Zaradi tega, ker on v svoji psihi še vedno ne more mame odriniti. Odriva pa lahko svojo partnerko. Zakaj? Zato, ker jo doživlja kot vsiljivo, ker od njega nekaj pričakuje, od njega nekaj hoče, ampak v bistvu je rešitev v tem, da postavi meje staršem. Se pravi, običajno staršu nasprotnega spola in da reče, mama, jaz mogoče se ne bom več odzval vsak dan na tvoje klice, ker imam službo, imam svojo družino, imam otroke, te bom poklical nazaj, ko bom lahko. Se je tudi logično, ker v praksi, čeprav on se tega ne zavedam, z mamo primaren partnerski odnos, ki ima daljšo tradicijo, z ženama pa sekundaren partnerski odnos, ki ima krajšo tradicijo. In pa, ko mora hierarhijo postaviti, ker je nad kom, je mama nad ženo, in pa, ko mama pokliče, jaz sem primer, kaj je mama, ki je testirala, koliko je sin še z njo v narekovaju v partnerski zvezi, ob 2 zjutraj klicala, da bi rada vampe jedla iz neke restauracije tam, ki dela 24 ur, in je se vstal, šel, pripeljal, prinesel, pa šel nazaj domov spat.
Ja, ampak če pogledaj, kaj bi se zgodilo, če on ne bi vstal in šel spat? Kaj je njega toliko motiviralo, da je vstal? Jaz mislim, da je fajn, da ljudje razumejo, kaj se zgodi. Zato, ker žena bo rekla, pa ti nisi normalen, ne, običajno tako pogovorno. Ja, verjamem, ne, se pogosto, ne. Pa ok, stvar je daleč od tega, da je smešna, ne, zato, ker jaz si predstavljam, kaj se zgodi v tem moškem. Enostavno, če on pomisli na to, da bi rekel, pa mama, ura je 2 ponoči. Lej, bom šel jutri, ko bo, ne vem, sred dneva, pa ti pripeljem tiste vampe, to bi bilo na nek način, ne, recimo, zrelo. Ja. Ampak, če on samo pomislil na to, da bi to rekel, ga bo v sekundi preplavila krivda. Se pravi, on se bo počutil, da ni dovolj dober, da mamo pušča na cedilu, da je izdaja, sploh še, če bi žena rekla zraven, a se ne bi ti raj zdaj lehmen stisnil, ne? Pa bo mama počakala, takrat bo pa reakcija zelo verjetno ekstremna. Recimo, skrajen primer prikaza te dinamike je, če gledava v filmsko industrijo, je film Psiho. Ne? Kjer je, seveda, tam mama obstaja samo v domišljiji, normalno. Ampak kaj se je zgodilo? Ko je Marion, on je spoznal Marion in to se velikrat dogaja pri takih moških, njim se dogaja, ne pri njih. Se pravi, spoznajo žensko, ki jim je všeč in se zagrejo za njo. Ampak isti moment, ko ta ženska majčkeno naslovi, da pa mogoče ta odnos z mamo pa ni čisto zdrav ali pa v redu, pride do česa? Do odpora. Prej je bil zelo zagret, ljubeč, prijazen, kar naenkrat jo dobesedno odreže lahko. Ne. In v tem filmu vidimo v skrajnosti, da je v tistem momentu postane jasno, da Marion mora oditi. Ne. V filmu jo sicer ubije, ne. Tukaj so stvari manj dramatične, ampak v psihološkem smislu... Pa se ubije pa simbolično. Ne, ali pa v psihološkem smislu jo pa odrine, pusti zato, ker pravzaprav naslavlja nekaj, česar on prvič nima ozaveščeno, drugič je pa zelo nevarno narediti, ker se boji tega, kar sem prej rekel. Ne? Kakšni bodo povračilni ukrepi? Mama ga lahko ignorira, lahko ga drugače kaznuje, lahko mu sam reče, kakšen sin si ti, ne? Tvoj brat bi pa to sigurno naredil zame. Pa imamo zgodbo zelo hitro, zaključeno, in zato pravzaprav tak moški ponavlja taka vedenja ne iz ljubezni do mame. Zdaj, če bi on šel... Odvisnosti od nje. Če bi on rekel, ok, moja mama je toliko stara, ima neke težave v zdravju. Pa ne bo več dolg, ki bom te vampe prinesel. Če jo to razveseli, bom pa jaz prinesel tele vampe, pa ok. Ampak tak moški je sposoben postavljati meje. Tako mami, kot partnerki. Razume kontekst. Ja, kot recimo tudi na delovnem mestu. Zdaj, ker ti moški znajo biti zelo tako ustrežljivi. Obstaja ena knjiga, ki ima naslov No More Mr. Nice Guy, ki se je tudi prevedena v slovenščino, ki tudi naslavlja delno to dinamiko, ampak samo en del knjige, ni prav namenjena temu. Se pravi, ni smiselno, da smo mi pretirano prijazni. Prijaznost je seveda vrednota, vrlina, ampak prijaznost s tem, da mi znamo vseeno postavljati meje. Prijaznost ni izgovor, ne, za nemoč. Ne. In velikrat se ljudje sprašujejo, pa zakaj bi jaz mogel zdaj mami reči kaj, ne? Pa se je že stara, pa nič se ne bo spremenil, zakaj bi sploh jo jaz konfrontiral s temi stvarmi, zakaj bi govoril, kako sem se jaz počutil v otroštvu, zaradi tega, ker če tega ne bo naredil, bo ta nemoč ostala ponotranjena in ne bo te moči vzel nazaj k sebi. Ali pa ta vzorc, ki je dejansko neučinkovit, prenesel na svoje otroke. Ne? Seveda, otroci se ves čas učijo od nas, ne? In največ se naučijo ne od tega, kar mi govorimo, ampak nas gledajo, kako se vedemo. Ne? In tukaj ne moramo se temu izogniti. Ja, no in če se vrnemo na zasvojenosti, bi tudi gledalcem priporočil, da si pogledajo podcast o depresiji, ker smo se prej o depresiji pogovarjali, ne? Ker tam velikrat na Sensi smo to snemali letos septembra. Tam sem bolj govoril skozi serotonin, dopamin, ne bolj to skozi kemijo možgansko. In tudi razlagal, kako zasvojenost v bistvu uporabimo za to, da preprečimo depresijo. Ne. Dejansko smo v vedenju, ki bi normalno morali vedemo ali pa živimo tako, da bi bilo normalno, da smo v depresiji, da bi spoznali, kaj delamo narobe, pa šli z drugačnimi dejanji ven iz depresije. Sam, ker nam je depresija težka, nas je strah te depresije ali pa drugi niti ne morajo sprejeti, da bi bili mi v depresiji, ker so odvisni od nas ali pa se
zanašajo na nas, ne, pa v bistvu vzamemo neko zasvojenost, da z njo dvigujemo serotonin pa dopamin in pa v bistvu ustvarjamo v bistvu zasvojenost uporabljamo kot neke vrste antidepresivne. Ja, zdaj recimo, če mogoče lahko poveva, kjere zasvojenosti se najpogostejš, nekako manifestirajo pri teh ljudeh, o katerih danes govorijo, ali pa o tej dinamiki, ena je sigurno alkoholizem. Alkoholizem je, se pravi, ljudje posegajo po alkoholu zelo hitro. Mogoče bi zdaj v sodobnem času bila tudi druga kemija tukaj nekako. Paža se recimo spremembe, da alkohol zamenjujejo z socialnimi omrežji ali pa z igricami. Ja, tisti so bolj nekemični, ampak zdaj, če ostaneva sam pri kemiji za začetek, je alkohol najpogostejši, tudi zaradi tega, ker je cenovno zelo dostopen, bi verjetno tukaj bojo tudi kakšne droge prišle na svoje mesto. Ampak Slovenija, mi imamo alkoholizma ogromno in je tukaj že tudi v družini, če je bil, je seveda večja verjetnost, da se bo to nadaljevalo. Druga stvar, kar je zanimivo, pa se redkeje naslavlja, je deloholizem. Ti ljudje zbežijo v delo pogosto. Zdaj, deloholizem kot zasvojenost, ki ga ni uradna diagnoza, ampak jaz ga se pravi, zdaj, če gledava psihiatrično stroko, deloholizem obravnava kot simptom obsesivno-kompulzivne motnje. Jaz gledam na deloholizem kot na zasvojenost. Dejstvo pa je, da obe ti diagnozi v navednicah, ker jaz ne postavljam diagnoz, nisem klinični psiholog ali pa psihiater, obe dve pravzaprav opisujete kaj? Čustveno težavo. Se pravi, gre za težavo na čustveni ravni. Se pravi, pretirano delo. Drugo, motnje hranjenja so zelo pogostejše pri ženskah kot pri moških. Težave v spolnosti. Ni nujno, da gre zdaj za zasvojenost seksualnosti, ampak recimo pornografija je tukaj zelo velik problem iz preprostega razloga, ker tak moški je na nek način, zdaj bi psihoanalitični termin bi bil kastriran. Z vidika strani mame se tako počuti, ampak če pa gleda pornografijo, tam se pa počuti zelo potentnega, močnega in ženskega ne morejo zavrniti. Skratka, in zato je to tako mamljivo. Zdaj lahko se pojavi kup težav v spolnosti, ki ne sodijo v kategorijo zasvojenosti, od erektilne disfunkcije, prezgodne ejakulacije, zapoznele ejakulacije, vse te težave lahko, ne govorim, da lahko nakazujejo, da je težava tudi tam. Seveda, zdaj, če je tak moški bil pri urologu in ni nobenih razlogov na telesni ravni za težave, potem se je smiselno ukvarjati s psihološkimi vzroki za to. Tako da jaz mislim, da glavne sva nekako, ali pa najpogostejše sva nekako naštela tukaj. In so tudi opisane v tej knjigi, zelo dobro poročen z mamo. Kak pa, ko imaš stranko, ki ima težave z zasvojenostjo, na kak način se lotiš dela z njo, oziroma v katero smer peleš? Ja, zdaj mi rečemo klienti pri nas. Klienti. Ljudje, ki pridejo s težavom. Ljudje, ki so zasvojeni. Zdaj, jaz delam glavno z ljudmi, ne delam z ljudmi, ki imajo težave s kemičnimi zasvojenostmi, v glavnem delam samo s tistimi, ki imajo nekemične. In za nekemične zasvojenosti so nekako statistike zelo jasne, kaj je najbolj učinkovito. Da ima človek neko obliko individualne terapije in pa skupinske. To je optimalno. In pristopi pri zasvojenih ljudeh so nekako bolj direktivni. Ljudje nekako treba zelo jasno usmerjati, kaj je zdaj za narediti, kako bodo ostali trezni. Spet, tukaj prej si omenil moč volje, to anonimni alkoholiki imajo en zelo dober 12 korakov pregovor, in rečejo, da moč volje ti pri zasvojenosti pomaga približno toliko, kot če imaš drisko. Se pravi, da ti si lahko zelo želiš priti do najbližjega WC-ja, pa ni nujno, da ti bo uspel. Zdaj, ne želim biti sarkastičen, ampak hočem povedati, da je moč volje precenjena. Nujno jo rabimo, ampak ne bo dovolj. Zato, ker bo treba spremeniti druge stvari, ki so pravzaprav treba najti vzroke in jih odpraviti. Skratka, zdaj smo imela pristop, ko govoriva za zasvojene ljudi. Ko pa govoriva o ljudeh, ki so odraščali na ta način, kot danes govoriva, se pravi, da so preživeli čustveni cest,
Je pa stvar malo drugačna. Se pravi, če pri teh ljudeh pristopimo na enak način, da bomo šli zelo direktivno v terapevtski proces, se bo zgodilo kaj? Zgodilo se bo to, da se bo sprožila tako imenovana spona lojalnosti. Ne? Se pravi, tak človek je itak pretirano lojalen do mame. In zdaj, kaj se bo zgodilo? Recimo, da bo hodil 6 mesecev na terapijo, po 6 mesecih približno pride do tega, da se to aktivira in takrat običajno zapustijo tudi, pa prekinejo terapevtski proces. Zakaj? Zato, ker terapeuta začnejo doživljati kot vsiljivo mamo. In zdaj, če jaz že na začetku začnem z nekimi nasveti, je še večja verjetnost, da me bo začel doživljati kot vsiljivega starša. Se pravi, zdaj izziv pa je, kje se pa pojavi izziv? Noben problem, ne? Če vemo, s kom delamo, pač delamo primerno njemu. Težava je pa v tem, da veliko ljudi, ki je odraščalo v takem odnosu s starši, imajo zraven zasvojenosti. In potem je to bolj kompleksno in je treba nekako krmariti med tema dvema strategijama, kako temu človeku pomagati, da ni teh nasvetov preveč, ne, ker nočemo, da nas začne doživljati kot vsiljivega starša. Po drugi strani pa, da ima dovolj strukture, da bo lahko abstiniral, kar se tiče zasvojenosti. Se pravi, v tem primeru bi bilo, če bi šlo za tazga človeka, bi jaz rekel, ok, dajva midva to problematiko nasloviti, zasvojenost pa dajte obravnavati na neki skupini, kjer boste prekinu z, recimo, pitjem alkohola ali pa zdaj gledanjem pornografije. Zelo težko naslavlja en človek vse te stvari. Ima pa seveda tudi to svoje pasti. Ne? Če je človek na večjih koncih, pa ima vedno občutek, da je povsod vse povedal, ne? In je ta njegova psiha lahko precej bolj, se pravi, slika realnosti, precej bolj fragmentirana, kot je pa v tem primeru, če dela samo z enim človekom. Ampak v vsakem primeru, če gre zraven za zasvojenost, je zelo smiselna skupinska terapija. Zdaj, glede na to, da je preventiva boljš kot kurativa, ne? Kako lahko tisti, ki gleda to oddajo, pa spozna ali pa prepozna, da je tudi sam v čustvenem kot odrasel, kot starš otroka ali pa partner v čustvenem incestu z otrokom, ne, ali pa s svojim staršem, kljub temu, da je odrasel, kaj lahko naredi, da to spremeni in da zmanjša s tem verjetnost, da bo potrebno iskati rešitev v zasvojenosti, pa pol spet zdravljenju od ali pa izhajanju iz zasvojenosti. Zdaj, odvisen, ker ne vem, kje zdaj ta človek je, ne, v življenju. Na splošno, kako se da preprečiti prenos teh vzorcev. Ne? Zdaj, najlažje je te stvari nasloviti, ker običajno se ta dinamika ujetosti v odnosu s staršem, ne, in nekako nesposobnosti, ker zdaj kaj je velika težava pri teh ljudeh je, da se niso sposobni zavezati enemu odnosu, niso se sposobni zavezati drugemu človeku in jih to začne dobesedno dušiti. Nekateri so, recimo, inštitucijam. Ne. Včasih je že to, da se je treba zmeniti za kino, ne, pa reči, ok, bom prevzel odgovornost, da pejva drug teden ob 8 v četrtek, ne, že to je preveč. Ne. Skratka, kaj je smiselno narediti? Smiselno je narediti to, da takrat, ko vidimo, da se nekaj takega dogaja, da poiščemo ustrezno pomoč. To ni, zdaj jaz ne mislim, da mora to vedno biti terapija, ampak se je pa fajn zavedati, da kaj pravzaprav psihoterapija je in kaj bodo delali druge oblike pomoči, ne, ki so tudi smiselne, ampak ne bodo šle v to smer, v katero gre psihoterapija. Se pravi, psihoterapija je kaj? To ni dajanje nasvetov, ne, ampak je ozaveščanje nezavednih vzorcev, ki nam kvarijo življenje. Se pravi, to zelo težko naredimo recimo s prijatelji, zaradi tega, ker imajo lahko sami iste probleme in imajo tukaj slepo pego. Vprašanje, če imajo dovolj znanja z tega področja, pa so lahko zelo dobro namerni. Prijatelji so zelo pomembni, ne, v tem procesu, zato da nas podprejo v emocionalnem smislu. Ampak na nek način pravzaprav psihoterapija to najlažje naslovi. Zdaj pa seveda je izziv. Vsem ljudem to ni dostopno, nekaterim niti finančno ne, ker psihoterapije na voljo danes je to, kot jo je. Velik del je samoplačniški, ne, in to pomeni za nekoga, da si tega ne more privoščiti, ne, ali pa ne živi v nekem okolju, kjer je nek psihoterapeut, ki je usposobljen, ne, oziroma ki ima dovolj znanja z tega področja, ki živi prav v njihovi bližini. Se pravi, to
da razumemo cel proces, ne, da to ne bo šlo čez noč. Se pravi, kakšna je statistika, ki je zelo jasna. V povprečju rabimo 2 let, 2 do 3, ne, včasih več, da se stvari res spremenijo. Ker kaj je smiselno narediti, pa kaj treba narediti. Ne. V prvem letu, sem že prej omenil, se običajno ukvarjamo s tem, kaj je sploh problem. Ne. Saj jaz imam svojo mamo rad. A ni zdaj to v redu, da sta si sin pa mama blizu? Ja, je v redu. Ne. Samo ne greš pa po vampe ob 2 po noč. To pa nekako ni smiselno. Ne. Prestopa ta okvir. Preveč. To, če moš to večkrat narediti. Ne. Ker zdaj, če sta si moški, moški pa mama, da sta si recimo sin pa mama blizu, je to običajno dober znak, ne? Ker to pomeni, da ima kapaciteto za ljubezen in da se bo lahko navezal na neko žensko. Pri tej populaciji vidimo pa ravno nasprotno. Ja, da se ne odreže, da se ne morajo zavezati drugi ženski. Ne? In rabimo, kot sem rekel, 1 leto, da ozavestimo, kaj je problem. Drugo leto, pa potem pa tretje, pa nekako utrjujemo bolj pozitivne vzorce in načine, kako bo ta človek zvest bolj sam sebi, kako bo postavljal meje, kako bo bolj lahko na voljo svoji partnerki ženi in bo z njo ustvaril primaren odnos. Ne. In seveda druge težave, zdaj, če govorimo o zasvojenostih, tam je pa ta proces še daljši. Ne, ker tega ne znamo, zaenkrat tega ne znamo pohitriti. Ne. Podzavest je kar vztrajna, ne, včasih in je treba se potruditi, da te vzorce res nekako spremenimo, ozavestimo, pa še takrat je lahko zelo velik izziv. Tako da mogoče tok, no, iz področja pomoči zdaj, kaj je za narediti. Pravi, ko je to v bistvu pa poskušamo jim pomagati skozi dvigovanje čustvene zrelosti, ker je glavno vlogo igra telo, ne? Ja. Pa odprava senzorno-motorne amnezije ali pa zmanjšanje, ker pa lažje sploh zaznaš, kakšen je realen odnos med recimo staršem pa med tabo in potem skozi manjšo senzorno amnezijo prej lahko začutiš, da odnos ni ustrezen času, kontekstu, tvojim letom in prej tudi prepoznaš ali pa povežeš določene posledice, ki jih v življenju opazuješ, sploh če so kronične z takim odnosom, in greš pa lažje naprej. Ne? Pa tudi, ko zmanjšuješ SMA, pa dviguješ čustveno zrelost, se bolj upaš začutiti tisto, kar ti v telesu ali pa intuicija, kar ti sporoča. Ne? Jaz sem glih eno raziskavo bral par dni nazaj o kak je že Iowa challenge, mislim, da so naredili en test preverjanja kognitivnih sposobnosti z kartami, ker so ugotovili, da z nekimi drugimi diagnostičnimi postopki ne morejo dovolj zanesljivo odkriti napake v delovanju čelnega režnja. Ne? In so pa naredili ti raziskovalci igro s kartami, ker so pač pravila bila določena in je bilo tako, da če si izbiral modre karte, si imel više dobitke, ampak so bile tudi više kazni in dolgoročno si izgubil več kot dobil. Če si vzel rdeče karte, so bile pa dobitki manjši, pa kazni tudi in si dolgoročno dobil. Ne. To niso nobenem razložili, ampak so pustili, da bojo ljudje sami ugotovili skozi vzrok, kjer karto je izbral, pa posledico, da bojo pogruntali vzorc. In običajno so videli, da so večina ljudi je po 80 kartah ugotovila, kak je vzorc igre, pa so pa začeli samo rdeče jemati, modre so nehali. Tisti, ki so bili nadpovprečno, ki so hitreje vzorce, ponovadi so bile ženske, so po 50 kartah ugotovili ta vzorc, se prav prej. Pa so pa dali te ljudi na poligraf, medtem ko so igrali to igro, ne, in so ugotovili, da pride do telesnega odziva, da ne jemljajo modre karte že po 10 kartah. Zavestno so pa dojeli šele po 50 ali pa 80 kartah. Ne. In zdaj po ekologiki, če ima on nižjo SMA, pa recimo višjo čustveno zrelost, ker mu pomaga, da lažje začuti tiste manj prijetne telesne reakcije, recimo do mame ali pa do očeta ali pa žene, da bo
prej začutil telesen, intuitiven odziv, da nekaj ni v redu, tako kot če te mamo do izjutri pokliče, bi ti mogel sam v svojem telesu razumeti kontekst, da te testira, če si bolj njen ali bolj od žene, ne. In bi mogel sam to začutiti in mami reči, jo vljudno zavrniti, da pač to ni tako, ne. Zdaj, če imaš pa višjo senzorno-motorno amnezijo, pa nižjo čustveno zrelost, seveda boš pa, recimo, če gledamo po kartah, rabo 8krat dlje, da boš spoznal nek vzorc, takrat bo lahko že imel take škodljive učinke, da te že žena zapusti, pa ne vem, imaš pa težave z otroci ali pa otrokom pokažeš, da ni dobro sploh biti v partnerski zvezi, ker če sta oče pa mama imela slab partnerski odnos, pa sta tvoj vzor, ne, kot njihov otrok, pol je taktika, da boš imel lep življenje, če sploh ne šel v partnersko zvezo, da se zdi na prvi pogled zelo logična, ne, čeprav dolgoročno je pa škodljiva, ne. Ja, zdaj mogoče, če sem mal drzen, ne, pa uporabim svoj primer prej, ko sem rekel, da tehnika praznega stola, ne, pravzaprav na nek način ravno tako kaže na to amnezijo, ne, senzorno-motorno, ker ti, če si predstavljaš, da ti nekdo reče, tamle prazen stol, pa da imamo kele sedeti, nič, ne, ampak ko pa si predstavljaš, da mama tam sedi, pa telo reagira in ljudje enostavno ne spravijo nič več iz sebe. Ko je treba mami reči, mama, jaz te ne bom poklical vsak dan, velikrat to ne gre. Zdaj sem si izmislil primer. Hočem reči, da telo bo vedno pokazalo, če smo v stiku z njim, da nekaj ni v redu. Ne? In tudi, prej smo omenjali obe dve knjigi, ne? Tudi ta knjiga, ne? Kriza srednjih let, pravzaprav opisuje to, kako mi velikrat ne upoštevamo svojega telesa, ne? Ki nam zelo jasno kaže, da kakšne stvari delamo, da gremo v napačno smer. Ja. In zdaj ne vem za to raziskavo, ki si jo omenil, ne? Ampak to je bila verjetno splošna populacija. Ne? No, to iskali so način, kako bi povečali zanesljivost zaznavanja napak v delovanju določenega dela možganov, ker ga niso mogli odkriti skozi standardne pristope. Ne? Ja. So raziskovalci to raziskavo oblikovali in se je pol uporabljali. Se je tudi na netu dostopno, ker zdaj v bistvu ne vlečeš več kart tako uživo, tako kot so, ampak je računalniški program, ki pač deluje po tem principu in pa lahko vidiš. Zdaj, če veš pravila, pa ni več isto, ne, ampak da se pa videti, koliko dolgo rabiš, da ugotoviš nek vzorc, ne. Zdaj, ko jo to povezujemo z delovanjem desne hemisfere možganske, ne, ki vzorce prej opazi, leva jih pa v bistvu, tudi če jih opazi, jih ali ignorira, ali jih pa tukaj skrivi, da njej pašejo, ne, in pa si predstavlja, da je tako, recimo, tak odnos z mamo super, ali pa normalen, da bi bilo čudno, če ne bi imel tako odnos z mamo, ali pa da bi jaz bil slab otrok ali pa sin, če bi mamijo imel drugačen odnos, ne, v resnici dolgoročno gledano, te pa tak odnos pele v Faustovo usodo. Ne. V težave, ja. Ja. No, zdaj, ko smo pri knjigi, ne, sodeloval si pri prevodu te knjige v slovenščino. Ne, prevodu je Branko Gradišnik, ja. Mislim, pri nastajanju te knjige kot predgovor, ne, si napisal, lahko poveš kaj več o knjigi, kaj, kako, zakaj. Sej nekaj sem že prej omenil, ne, da omenja tako imenovano krizo srednjih let, ki je v bistvu pozitiven proces, ne, in je zelo smiseln tudi zato, da mi na neki točki, ne, začnemo svoje življenje mogoče drugače živeti, ne, ker zdaj mi si stereotipno predstavljamo, kriza srednjih let se opeva, ne, in opisuje in proza in poezija, ne, in glasbo imamo, ne, bolj star, bolj nor, ne, in tako naprej, ne. Ampak v resnici gre za nekaj pozitivnega, kjer mi pravzaprav začnemo živeti svoje življenje drugače. Zdaj, to ne pomeni, da moramo mi zamenjati službo, ne, ampak da nekako v svoje življenje vkomponiramo tiste stvari, ki smo jih mogoče prej v preteklosti zanemarjali. Zelo dobro opisuje različne dinamike, v smislu tudi fenomene, ne, ki jih jungovska psihologija uporablja, tako od recimo animusa, se pravi ženskega dela psihe v moških, ne, in moškega dela psihe v ženskah, to imamo vsi, ne, in zanimivo razlaga, kako recimo moški
naivno pričakujejo, da bodo imeli kvalitetne odnose z ženskami, imajo pa popolnoma nerazvito animo. Ali pa popolnoma, ali pa rečemo slabše razvito, zdaj pretiravam. Ja. Slabo razvito animo, kaj to pomeni? Če ne bojo imeli dobrega odnosa do sebe, če ne bojo zelo dobro znali skrbeti zase, če ne bojo znali dobro v čustvenem smislu poskrbeti zase, bodo zelo težko tudi imeli kvalitetne odnose z ženskami nasploh. Bo jih razumeli. In zelo dobro tudi razlaga, ker mi živimo v zahodni družbi, tega fenomen zaljubljenosti in tega, kako mi zbiramo partnerje. Zelo jasno je, da mi pravzaprav, to, kar poslušamo, wow, da je moja duša dvojčica, nekoga sem spoznal, ker takoj sem se počutil, da se poznava vse življenje, ampak na drugi strani je lahko serijski morilc, nam se pa zdi, čutimo pa wow ob temu. Zakaj? Zato, ker se pride do prepoznavanja na bistveno globljih ravneh, in mi se ne počutimo tako v vseh ljudeh, ampak samo nekaj je takih, ki te naše projekcije, ki mi projiciramo del svoje psihe na tega človeka, ki jih zdržijo. Ampak v njemu ne vemo nič. Ampak kljub temu ustrajamo. Okay. Doskrat recimo pišejo ali pa poročajo o tem, koliko te serijski morilci ali pa na smrt obsojeni dobivajo pisma oboževalk. Ja, tisti je, tam bi še kakšen drug fenomen se dal zraven vključiti, ker danes nimamo časa za to. Kdo bi to delal? Kakva logika je za tem, da bi sploh nekdo to smatral, da je to vedenje, ki je recimo dobro ali pa uporabno. Ja, tukaj bi se dal tudi kaj reči verjetno o tako imenovanem štokholmskem sindromu, ampak zdaj deva se drugič. Na Junga, ja. Recimo, kar še knjiga fantastično opisuje, je pravzaprav kako zdaj, kaj narediti s temi kompleksi, ko so prej rekla, s temi ponotranjenimi entitetami, ki nekako živijo svoje življenje in nas usmerjajo. Se pravi, najmočnejša sta seveda oba kompleksa mame in očeta. Prej sem rekel, v transakcijski analizi bi temu rekli bolj introjekti, neke ponotranjeni starši. Zakaj imajo toliko moči? Ja, tukaj je stvar zelo logična, zato ker so že od zelo zgodnjega otroštva vplivali na nas. In kako to presežiti in kaj pomeni v resnici odrast. In da na nek način moramo, kljub temu, da imamo mi določene odgovornosti do ljudi okrog sebe, do službe, do družbe, vseeno moramo najti nek način, kako bomo živeli svoje življenje, tako kot je za nas najbolj smiselno, ker v nasprotnem primeru se bo zgodilo to, kar si tudi že prej omenil, postajamo vedno bolj depresivni. Kriza srednjih let ima neskončno obrazov, in zdaj pogosto se pa pokažejo tako, da ljudje postanejo, vse imajo v življenju urejeno, lahko bi jih malo manj dal na naslovnico Forbesa, pa kar naenkrat začnejo dobivati panične napade, depresivni postanejo in jim ni jasno zakaj. To je pač en način, se pravi, razlage fenomena, da mi pravzaprav v življenju smo nekje napačen izvoz. Ali pa nismo šli na drugo pot, tiste, ki so nam jo dali v zipko. Ja. Tako da z drugega vidika, pa če pogledamo, knjiga je pravzaprav poslastica tudi z recimo umetniškega vidika, zaradi tega, ker je noter opisuje od poezije do proze, od pesnikov, pisateljev in analizira te njihove, kako so oni pravzaprav te svoje procese v literaturi opisovali. Tako da je res tudi za tistega, ki ga mogoče psihologija ne zanima, to bo knjiga zelo, zelo zanimivo branje. Mene zelo veseli, da se ta vpliv nezavednega na vedenje človeka, na to, kako živi v sedanjosti in kako to določa tudi njegovo prihodnost, da se tudi vedno bolj na tak način širi, ker ko se v bistvu najbolj ukvarja s tem, kako spremeniti nezavedno. In zdaj Jung je o tem veliko pisal. In glede na to, da tam se zelo ukvarja s tem fenomenom nezavednega, kako to povežuješ pri čustvenem incestu, da nastane. Ali pa zakaj je obravnavanje nezavednega pri urejevanju čustvenega incesta tako pomembno. Jaz mislim, da je obravnavanje nezavednega je nujno pri vseh ljudeh. Zakaj? Zato, ker nezavedno bo vedno sililo v zavest.
Da si prej si že omenil. Ne, je pod zavestjo. Torej... In bo iskal načine, kako se bo izrazil. Zdaj Jung je temu rekel, lahko rečeva sebstvo. Nekateri bolj uporabljajo izraz jaz, čeprav jaz je ožji termin. V bistvu to ni omejeno ali pa zdaj rezervirano samo za tiste ljudi, ki imajo neke težave, ampak pravzaprav se vsak človek vpraša, okay, kdo sem jaz, kaj delam tukaj. To so zelo zahtevna vprašanja. Od koga sem? Ja, obravnava pa še eno temo, ki se je sodobna družba izogiba, da ne rečem zdaj kako, ampak zelo intenzivno, in to je, da smo mi umrljivi. In da nekje, ne vem, če si ti najstnik, seveda lahko to temo zelo spretno odrivaš, mogoče tudi na načine, kjer pomaga digitalna tehnologija, tako da imaš 9 lifeov v igricah, v resnici v življenju nimaš 9 lifeov, imaš enega. In je vprašanje, kako ga boš živel. In ta tema končnosti je nekaj, kar ni zelo popularno v sodobni družbi. Mi smo bolj nagnjeni k užitku, bolj hedonizem zagovarjamo, materialno, nekako ta duhovni del življenja pa je kar nekako porinjen ob stran. In meni se zdi fantastično, kako je avtor to temo naslovil. Tudi delno to, kar smo že prej omenjali, da živimo v patriarhalni družbi in kako ženske so zdaj sicer v precej boljšem položaju, kot so bile. Se mi zdi pa, da se ne znajdejo dobro v tem boljšem položaju. Obravnava, tako kot sem že rekel, to temo, kako mi pravzaprav izbiramo partnerje in da če ne bomo ozavestili, kakšen vpliv pri temu imajo naši starši, nezavedno, je dejstvo, da bomo vedno zbrali enakega partnerja ali pa čist kontra. Tudi ga bomo pa spreminjali v enakega. Adam si je rekel v knjigi Poročen z mamo, je rekel, ok, kaj je za narediti? Treba je razrešiti nekak odnos z mamo, postaviti meje, ozavestiti, kaj se dogaja in ne se poročiti žensko, ki je mami podobna. Dokler pa ne ozavestimo, teorija je enostavna, dokler pa tega ne ozavestimo, je pa zelo verjetno, oziroma na nek način neizogibno, da bo naša podzavest, se pravi nezaveden del naše psihe, da bo iskal ljudi, ki nas vlečejo v isto dinamiko. Kar ni nujno slabo. Mi lahko spoznamo nekoga, ki bo ravno tako kot mi pripravljen te stvari razrešiti. Ker zdaj, če bo on, se pravi, nas zanima, recimo, mene zanima ena ženska in če bo jaz tudi njo zanimal, pomeni, da imava verjetno komplementarne težave. Zdaj govorim samo o ljudeh, ki so odraščali v čustvenem incestu, ne zdaj na splošno populacijo. Se pravi, če je ta ženska pripravljena nekaj narediti, pomeni, da bo oba dva od tega nekaj imela. Bolj je problem tam, kaj eden od partnerjev ni pripravljen nič narediti. In zdaj kdaj, tukaj se pol pojavlja vprašanje, kdaj ostati v enem odnosu ali oditi, če ni dober. In je nekaj takih pokazateljev, kjer je verjetno bolj smiselno reči, tole pa ne bo pripeljalo prav daleč. In je mogoče res boljše, da tak odnos zapustim. Ja, isto razumem, kot da ti tak partner omogoča postaviti ogledalo, v katerem sebe vidiš. In zdaj, ker recimo ti lahko, imaš prhljaj na ramenih, pa če tega ne veš, ga niti ne moreš dati dol. In zdaj, če pa imaš ogledalo, pa se v ogledalo vidiš, pa vidiš, da imaš prhljaj, pa ga lahko čistiš. Zdaj, ko si s takim partnerjem, ki ima podobno podzavest, ali pa podzavest, ki je kompatibilna s tvojo, ga lahko uporabiš kot ogledalo, v katerem vidiš, kakšen si ti, pa kakšni so tvoji nezavedni vzorci ali pa avtopilot, in potem lahko spreminja svoj avtopilot in pa tudi na partnerju kot ogledalo vidiš, ali zdaj imaš manj prhljaja gor ali ne. V tem kontekstu, tako da je to, da so pa pol določeni konteksti partnerskih odnosov že tako toksični pa nevarni, da niso več rešljivi. Pa težko, ali pa recimo nekomu preteklost preprečuje, da bo šel čez nek tak zahteven proces, in je lažje potem reči, jaz tole ne zmorem. Kak pa skozi knjigo vidiš preplet med srednjimi leti, čustvenim incestom pa med zasvojenostmi, če zdaj to vse
te 3 današnje teme združila v Zdaj, avtor pravzaprav naslavlja vse te teme, ne, ampak jim ne reče tako, kot recimo govoriva midva, ne, uporablja bolj teme kompleksi, ne, kjer ne gre, seveda naslavlja tudi posebej zasvojenosti, ampak zdaj, če spustiva recimo strokovno terminologijo ob strani, ne, in rečeva, ok, pustimo zdaj čustveni incest, inverzno simbiozo, zasvojenosti, krizo srednjih let, dajmo vse to na stran, a imamo isti izziv ali ne. Problem je isti. Se pravi, vprašanje se še vedno, okay, kaj lahko jaz naredim, da bo moje življenje bolj kvalitetno. Ja. In tukaj so zelo univerzalna vprašanja, ne, ki jih mi si lahko sami sebi postavimo brez vsakega strokovnjaka. Ne. In to je, ok, kdo sem jaz? Ne. Kaj delam tukaj? Zakaj se mi to dogaja? Ne? In eno tako že mečkam bolj, se v resnici ni bolj zahtevno. Jaz mislim, da je najbolj zahtevno vprašanje, kdo sem jaz. Ne? Ja. Ampak vprašanje, kot je, ok, kje se zdaj tukaj, iz katerega grmovja zdaj tukaj tiči, po katerem grmovju tukaj tiči moja mama. In mi pravzaprav kvar tale odnos ali pa tole konkretno situacijo, ki jo zdaj imam. A kje jaz vnašam svojo preteklost v partnerski odnos? Kaj najlažje je narediti, kaj ti si kriv ali pa ti si kriva, in potem v bistvu nikamor ne pridemo, ker se samo obsojamo. Ampak vprašanje je, ok, kako lahko jaz spremenim svoje vedenje? Ne? V čem sem jaz dober? Kaj me v resnici usrečuje? Veliko ljudi se nikoli ne vpraša, v čem sem jaz v resnici zadovoljen. Zdaj, imajo hedonijo. A bomo mi najdli neko resnično zadovoljstvo samo v materialnem in nek notranji mir? Ne? To so vprašanja, ki se mi zdi, da jih današnja družba bolj daje v okvir ali pa v izložbo, bolj to, kako mi izgledamo na zunaj, kult večne mladosti, hedonizma, materialnega. Lažje je to, ne? Lažje, ampak... Pa tudi pospešuje prodajo. Na neki, to je tak. Česarkoli, od oblek do plastičnih operacij, do kozmetike. Ampak vprašanje je, jaz mislim, da se vsak človek na neki točki znajde v situaciji, ki so prej lepo opisali, in sicer, če vzamemo za prispodobo ogledala, ko se mora pogledati v ogledalo. Ne? Zdaj, lahko je to zelo pozno v življenju, kjer ostane še majhno število krogov za preteč. Lahko je to že zelo zgodaj v življenju, pa malo ignoriramo. Ampak na neki točki se človek pogleda v to ogledalo in zdaj, če je to ogledalo, če so to drugi ljudje, če je to ogledalo dovolj neizkrivljeno, bo dobil neko realno sliko. Knjiga je fantastična v tem, zato ker pravzaprav opisuje, da mi te dražljaje in signale dobivamo že tam, že v poznih, že tam se začnejo po najstniških letih. Nas malo pominjajo, da čakaj malo, kaj pa zdaj to, kako boš pa s tem, ampak mi to zlahka odrijemo. Takrat telo funkcionira, nič ne boli nikjer, kjer ti recimo pomagaš ljudem, noben ne jamra za to, zdaj, ki je dozdega rama boli, ali pa da ima težave s kokom. To vse funkcionira. Ampak pri določeni starosti... Tudi če zaboli, je kratkotrajno, pa se da hitro zrihtati. Pa mečkam bolj potreniramo, pa grem še na en trening več, ali pa malo še naložim kvihtov, pa malo pojačam bench, pa bo šlo. V resnici je pa to prvo tak poziv, da dajmo se malo stati, pa da vidimo, kaj se dogaja z mano, kaj se dogaja z mojim telesom. A je to mogoče povezano s kakšnimi psihološkimi vsebinami? A je smiselno malo korigirati kurs, po katerem se jaz zdajle gibljem po tem planetu? In tudi nekaj takih dobrih primerov noter opiše. Ko si mlad, je tudi vpliv recimo partnerke na to, kako razmišljaš, pa kako vidiš življenje manjši, pa izkušenj nimaš še toliko. Nimaš takega občutka, da kako vpliv ima nezavedno na ponavljanje, na kronično ponavljanje v življenju, pa ko imaš pa nekaj let za sabo, pa že vidiš, da se določene stvari kronično ponavljajo in začneš biti malo bolj motiviran, da se začneš ukvarjati s sabo, ker ne to, kar jaz, pa prajkujo na to, kar pri vas, ko ti delaš, ni prijetno. Ne, to je pa nujno, ni zabavno. Ni to hec, pa ni dajmo se malo pogovarjati, bomo kaj dobrega povedali, kaj spil, kakšno rekli, pa gremo domov, ampak so resne stvari, ki ti odprejo oči ali pa nastavijo ogledalo in doskrat tisto, kar v njem vidiš, ti sploh ni všeč in pa si tako čarovnica pri Sneguljčici, ki hoče, da ogledalo nekaj druga pokaže, ne tiska je res. Ja, obstaja en fenomen, recimo
pri pomoči, ne, recimo zasvojenim ljudem, ne, Američani rečejo, takrat, ko je zelo jasno, da bodo ljudje v kratkem recidivirali ali pa so že recidivirali, rečejo breaking the mirrors, da ljudje to počnejo. In kaj delajo? Pravzaprav začnejo razbijati okoli sebe vsa ogledala, ki bi jim lahko odzrcalila realno sliko. To pomeni kaj? Nehajo hoditi na terapijo. Nehajo se družiti s prijatelji, nehajo hoditi na skupino. Skratka, vse tiste dejavnike, ki bi jim lahko rekli, čakaj malo, jaz mislim, da si v težavah, ne? Tukaj je nevaren, da zdrsneš nazaj. Vse to bojo enostavno odstranili svojega življenja, zato da bodo potem lažje zdrsnili nazaj. In to je, mislim, ni zdaj to strokovni termin, ampak velikokrat se pa uporablja v psihologiji, ko gre za pomoč zasvojenim. In mogoče še to, ker veliko stvari povedala, ne posledice čustvenega incesta, ne zasvojenosti ne bodo zginile same od sebe. Razen v iluziji. V iluziji ali pa velikokrat se pa zgodi tudi ali pa projekciji, da posledice projiciraš na nekoga druga in njega da za krivca ali pa grešnega kozla, ali pa če je otrok žrtveno jaknje svojega. Ja. To je ena možnost, druga možnost je pa, ki je tudi pogosta, je pa to, da ljudje naredijo kaj? Neham piti alkohol, ampak začnem se pa omamljati z nečim drugim. Hoditi v hribe, vsak dan na Šmarno goro, recimo, čeprav ga kolena bolijo, da ne more več. Ne. Ja, dobro, to je recimo na telesni ravni. Take primere. Ja, ampak velikrat je recimo digitalna tehnologija danes je zelo priročna pri temu in ljudje zelo hitro posežejo in se zgubijo v tem svetu, ker je dobro razumeti, da se v bistvu hočejo zgubiti. Ja, kljub psihološkim mehanizmom, ki so na delu pri zasvojenostih, je na delu tudi biologija. Se pravi, mi lahko tako z alkoholom kot drogami enako lahko z vedenji sprožimo različne kemične reakcije, identične kemične reakcije v možganih in smo zadeti, omamljeni. Se pravi, tega ne gre ignorirati. In zdaj, če se je nekdo samo presedel na drug stol in z drugim vedenskim vzorcem pravzaprav dosega iste učinke, v resnici ni težave razrešil, ampak je samo prikril z nečim drugim, ki je mogoče manj ali bolj družbeno sprejemljivo, ali je, ne vem, v družini tega ne naslavljajo, ne kritizirajo. Tako da letos pomlad je bila novica objavljena iz Anglije, da policija opaža, da 20% mladih voznikov ne razume, da ko vozijo avto, da to ni igrica, da lahko če zletijo z ceste, da sam dajo restart. In da so pa, ko zletijo z ceste, naredijo prometno nesrečo, da so šokirani, da se tega ne da preklicati. Ja, to je že kar zaskrbljujoča informacija. Zato se tudi pogovarjamo, ker da se zgubiš v socialnih omrežjih ali pa v virtualni resničnosti, je zelo praktično, ker pa se ne rabiš ukvarjati s dejanskimi problemi. In zdaj, če še okolica taka, da to večinoma vsi delajo, seveda kratkoročno to je zelo učinkovito in tudi imaš občutek, to je pa super, ker je pa seveda ena od definicij, da pride do zasvojenosti, da je lahko dostopna, pa da zelo na enostaven način dvigne serotonin pa dopamin, in te pol potegne v to zasvojenost. Z tega se da pa pol zelo veliko zaslužiti, če si ti lastnik ali določenega softvera ali določenega načina, in se pol to spodbuja, pride danes do tega, da dejansko ljudje več sploh ne ločijo med virtualno resničnostjo pa resnično resničnostjo. Samo je pa razlika v posledicah, če nekaj narediš narobe v virtualni ali pa v resnični resničnosti, je pa ogromna. Ja, to je kar velik problem to, ko začnemo mešati realnost z z virtualnim svetom, zato ker to ima lahko precej hude posledice. Za konec misel. Ja, ali pa dve. Nekaj pozitivnega se mi zdi smiselno dati, in to je, da ne glede na okoliščine, v katerih smo odraščali, se da svoje življenje zelo spremeniti in živeti zelo drugače, kot mislimo, da se da, precej bolj pozitivno.
In tako ta dinamika, čustvenega incesta je rešljiva, ravno tako zasvojenosti. Ne. Ampak dejstvo pa je, da moramo narediti prvi korak in narediti nekaj drugače, kot smo delali do zdaj. Ne. Ker če bomo poskušali samo po istih vzorcih, bomo zelo verjetno dobili enake rezultate, kot smo jih v preteklosti. Ne. Ja, se Einstein že rekel, to je zelo dobro definiral. Ja, on je bil, njegov stavek je zelo zgovoren. Ja, človek je tudi sam cel kup odvisnosti. Vse je. Ko smo vsi krvavi pod kožo. Ravno to je mogoče zanimivo, da pravzaprav zasvojenost ne zbira. Lahko si še tako inteligenten in ne gre za to, da je nekdo, ker veliko ljudi se obsoja, da so neumni, ker se tako vedejo. Gre za to, da ne gre za razum, za intelekt. Gre za to, da razum, moralni kodeks, to je vse tukaj, v prefrontalnem korteksu. Se pravi, včasih so rekli za pijance spreobrne, ki se v jamo zvrne in so rekli, to so nemoralni ljudje, nezreli. Preden pride do moralnega presojanja v tem delu možganov, gre stvar, se pravi pri zasvojenosti, že na 6 ravneh prej narobe. In moramo vedeti, da... To je tako prej pri kartah, ne? Ja. Ali boš pogruntal vzorec pri 80 karti, ali pri 10, ali pa pri 20, je pa velika razlika. Skratka je dobro, da vemo, da ne gre za nemoralne, nezrele ljudi, ampak da bo zasvojenost zmagala, če ne bomo s tem nekaj naredili in da ne bo zginila sama. Ja. Hvala ti za kvalitetno gostovanje na podcastu. Mislim, da sva povedala veliko uporabnih stvari, informacij za vse, ki so to gledali in da smo jim tudi, kljub temu, da sva doskrat večinoma govorila o stvareh, ki bi jih rekla, da so bolj pesimistične ali pa deprimirajoče ali pa črnoglede, da se je videlo, da obstajajo rešitve, samo da spet ne smemo pa saditi rožic pa mavrice risati, da se to da na lahek način, pa tako, da bo nekdo drug nas rešil iz zasvojenosti, ker tudi če nas nekdo drug reši iz zasvojenosti, bomo pa zasvojeni s to osebo, ki nas je rešila in v bistvu nismo naredili nekaj bistveno, samo smo problem preložili na drug čas ali pa na drugo lokacijo. Ja, hvala za povabilo. To je tudi zdaj si samo z drugimi besedami spovedal stavek, ki ga je avtor tudi v knjigi Kriznih srednjih let. To je moram pa res brati. Povedal in je rekel, da pravzaprav odrast pomeni tudi to, da ti sprejmeš dejstvo, da ni nikogar, ki bo prišel in te bo rešil iz vsega tega, kar te v življenju čaka in da moraš to narediti sam. Ja. In v bistvu je fascinantno, če gledaš z tega vidika, kako pol mogoče majčkeno drugače gledaš na svet. Ampak še enkrat, na koncu sporočilo je pravzaprav kljub temu, da govorijo o negativnih stvareh, tako kot se je rekel, je pozitivno. Stvari se da spremeniti. Ja. Samo jih moraš videti takšne, kot so, kakor je možno. Če problema ne vidiš takšnega, kot je nemogoče najti ustrezno rešitev. Ja. Pa probavaš rešitve, ki so mogoče ustrezne za iluzijo, neustrezne pa za realnost in pa po določenem času, ki ti ne uspe, ker je logično, zakaj ne, dojameš ali pa spremeš svojo usodo, da pač tako je, ne morem biti drugačen, ne? In pa si pri 60-ih doma z mamo ali pa z očetom ločen, pa je pa že dejansko že res velik problem. Ne? Ja. Teda, hvala vam, pomagati se da, samo če hočete, pa se vidimo v kakem drugem podcastu na kako drugo temo. Upam, da bova kaj o Jungu naslednjič več povedala, ker se mi zdi, da je ta tematika zelo pomembna, da se naslovi, pa kaj več o njej pove, ker bo ljudem pomagala razumeti marsikaj oseb. In hvala tako tebi kot gledalcem za druženje. Hvala.